Dobrodošli v novicah. Zveza svobodnih sindikatov Slovenije je v pregledu okoli 200 plačilnih list, glede katerih so se na njo v okviru odprtih vrat minuli teden obrnili delavci, v okoli 30% odkrila napake in kršitve. Izstopali so nepravilno obračunani stroški prevoza na delo in iz dela, neizplačila dodatkov na delovno dobo, napačno obračunani dodatki do minimalne plače, kršitve pri izplačilu nadur in skrivanje nadur v stimulaciji. Kot pravi predsednica Zveze svobodnih sindikatov Lidija Jerkič, nepreglednost in različnost plačilnih list ter hkrati velika raznovrstnost plačilnih nesistemov vpliva na seznanjenost delavk in delavcev s tem, koliko in zakaj so plačeni za svoje delo. Kot še pravi, je nepravilnosti še bistveno več tam, kjer vpogleda nimajo in niso organizirani, ter dodaja, da bi bil na sistemski ravni smiseln premislek o vsaj delnem poenotenju plačilnih list in rednih usmerjenih pregledih inšpekcije za delo. Maribor danes obeležuje enega od 4 spominskih dni, s katerim obeležujejo spomin na dogodke 23. maja leta 1991, ko je Jugoslovanska ljudska armada v času slovenskih priprav na razglasitev samostojnosti obkolila učni center teritorialne obrambe v Pekrah in zahtevala izročitev slovenskih nabornikov. Mariborčani pa so zasedli ulice. V spomin na dogodke pred 32 leti je ob izobraževalnem centru Pekre že v soboto potekala slovesnost mestne občine Maribor. Predtem pa je dopoldne potekal tradicionalni spominski pohod od izobraževalnega centra Pekre do vojašnice generala Maistra in nazaj. Na ogled je bila spominska soba v izobraževalnem centru, ki jo je v sklopu 30-letnice pekarskih dogodkov prenovil Muzej narodne osvoboditve Maribor. Nova slovenska zaveza obžaluje odločitev aktualne vlade o ukinitvi Narodnega dneva spomina na žrtve komunizma in državo poziva k uradnemu dejanju priznanja, da so naši mrtvi nekoč obstajali. V javnem apelu so državo pozvali k pripravi javno dostopne evidence žrtev komunističnega nasilja nad Slovenci. Menijo, da do zločina ni možno biti nevtralen, saj mu zavračanjem potrjujemo in v tem primeru s tesnobo ugotavljajo, da vlada z odpravo dneva spomina relativizira zločine komunizma na Slovenci in jim s tem tiho pritrjuje. Ljubljanski mestni svetnik Aleš Primc vabi na 4. veliki shod za zaščito čiste pitne vode. Protest bo potekal prihodnji ponedeljek 29. maja ob 14.30 v Ljubljani pred mestno hišo. Kot je pojasnil, je bilo proti ljubljanskemu županu Zoranu Jankoviću vloženi že več kazenskih ovadb in z dosedanjimi shodi je bilo doseženega veliko, da pa jih čaka še glavni cilj, to je zaustavitev gradnje. V pozivu na 4. shod Primc izpostavlja, da če dalje več ljudi nasprotuje gradnji nevarnega, nezakonitega in protiustavnega kanalizacijskega kanala prek 90% pitne vode v Ljubljani. Primc pri tem opozarja na namere Jankoviča in svobodnjakov, ki želijo preprečiti kmetom prihod na ponedeljkov protest. Na sej mestnega sveta 29. maja hočejo sprejeti odlok, po katerem bi kmete, če bi prišli v Ljubljano s traktorji, kaznovali 160 evri kazni. Zato je protest namenjen tudi podpori kmetom in njihovi pravici do protestiranja. Prebivalci večjih naselij za iskanje parkirnega mesta pogosto porabijo veliko časa, saj so parkirišča včasih povsem polna. Z omenjenimi težavami se soočajo tudi v občini Domžale, kjer oblasti zato napovedujejo uvedbo sistemske ureditve plačljivega parkiranja. Upajo, da bo središče mesta tako manj prometno in da bodo s spremembami zadovoljni tudi tamkajšnji prebivalci. Plačljivo parkiranje bi lahko uvedli že čez nekaj mesecev. Domžalsko mestno jedro je problematično glede parkirišč in nič ne kaže, da bi se situacija kaj izboljšala.
Zato so se na občini odločili uvesti plačljiva parkirna mesta. O omenjenem predlogu so razpravljali tudi na zadnji občinski seji, kjer so odlok sprejeli v prvem branju. Menim, da smo ena redkih večjih občin, ki to še nimamo lepo sistemsko urejeno in zato smo seveda tudi predlagali občinskemu svetu, da pristopimo k aktivnostmi. Z uvedbo plačljivega parkiranja se želijo soočiti predvsem s prometnim kaosom, s katerim se meščani soočajo vsak dan. Koncept mogoče še na hitro povzamem, gre torej za dve coni, cona A in cona B. V prvi vrsti bo plačljiva cona A, ki se nahaja v strogem centru Domžal. Predlog je, da je prva ura 0,6 evra in potem seveda na vsaka naslednja ura tudi 0,6, se pravi se sešteva, gre izključno za modre cone. Na ta način bodo v občini zagotovili, da bodo v centru parkirali tisti meščani in obiskovalci, ki bodo v mesto prišli po opravkih in ki bodo parkirna mesta nato tudi zapustili. Drugi režim, ki ga bo odlok urejal, pa se nanaša na veliko makadamsko parkirišče, kjer bo parkiranje omejeno s podobnim plačljivim sistemom. Tako da strogi center res zapiramo in omogočamo obiskovalcem, da bodo imeli prosto mesto, ko ga bodo rabili. V občini ob tem zagotavljajo, da pri sprejemanju omenjenih odločitev niso pozabili na prebivalce strogega centra. Na tem območju bo parkiranje namreč urejeno tudi s pomočjo dovolilnic. Celotni sistem je že v pripravi in bo v kratkem predstavljen vodjam svetniških skupin, v nadaljevanju pa še vsem svetnikom in tudi krajanom. Nedavna anketa je pokazala, da se tudi meščani v veliki meri strinjajo, da so parkirna mesta problem, ki ga je treba rešiti. Se tudi strinjajo z plačilom v nekih, bom rekli, solidnih okvirih in jaz menim, da ko bomo to vzpostavili, bo mesto Domžale bolj prijetno, manj prometno in hrupno obremenjeno. Drugo branje odloka bo predvidoma pripravljeno že za naslednjo sejo, ki bo potekala junija. In potem je to podlaga, da mi lahko pripravimo tudi infrastrukturo, torej celotno infrastrukturo, da potem tudi res v drugi polovici leta uvedemo pač plačljivo parkiranje. V občini tako predvidevajo, da bo novi režim v Domžalah začel veljati že septembra oziroma najkasneje oktobra letos. Danes bo sončno, predvsem v severni Sloveniji bodo krajevne plohe. Jutri bo spremenljivo oblačno s krajevnimi plohami in nevihtami. Več pa v vremenski napovedi. Jutri bo spremenljivo, ponekod tudi pretežno oblačno, že zjutraj in dopoldne bodo nastajale krajevne plohe, pogostejše pa bodo sredi dneva in popoldne, ko bodo tudi nevihte. Najnižje jutranje temperature bodo od 9 do 15, najviše dnevne od 18 do 24, na Primorskem do 27 stopinj Celzija. V četrtek zjutraj ali dopoldne se bo delno zjasnilo, čez dan bo možna kakšna ploha. Na Primorskem bo pihala šibka burja. V petek bo sončno, pihal bo veter vzhodnih smeri, na Primorskem pa šibka burja. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, toliko zaenkrat. Zajmo zopet o večernih novicah. Do takrat pa, nasvidenje.